Petelinsko jezero je po velikosti drugo največje in najbolj obstojno med Pivškimi jezeri. Voda se v njem zadrži do 9 mesecev, saj ima med vsemi jezeri najnižjo nadmorsko višino 532 metrov. Ob obilnih padavinah voda privre na površje v izvirih v južnem delu, ponikne pa v ponorih na južnem in severnem koncu jezera. Od tam teče voda pod zemljo v reko Pivko. Ko se jezero posuši, presahnejo tudi izviri. Posebnost Petelinskega jezera so do 15 mm veliki rakci vrste kraški škrgonogec. Ker živijo le v Petelinskem jezeru in nikjer drugje na svetu, jim pravimo endemit Petelinskega jezera. V Pivškem podzemlju pa živi še drugi endemit dinarskega krasa, človeška ribica. Podzemna voda jih včasih naplavi na površje, takrat nastopi reševanje človeške ribice. Ko voda napolni jezera, v njih živijo vodne živali, zlasti rakci in žuželke. Ribe v Pivških jezerih ne živijo, saj le ta nima stalne površinske vode. Marca in aprila se žabe, krastače, urhi in pupki zbirajo na žabji svadbi. V vodo odložijo mrest, že čez nekaj dni se izležejo paglavci, ki po mesecu ali dveh dokončajo svoj razvoj v vodi in zaživijo kot kopenske živali. Kaj pa, če voda prej odteče?